Javno in zasebno zdravstvo v Sloveniji sta tako prepletena, da je ločnica med enim in drugim pogosto zavita v meglo. Ali naj bo v celoti vzporeden sistem, ali je pa potem v celoti javno zdravstvo. To nejasno mejo spretno izkoriščajo tisti, ki pred našimi očmi gradijo vzporedni zdravstveni sistem. Pacienti čakajo v urgentnem centru, kajti bolnišnica je prenapolnjena in kapacitet ni. Kdo torej bogati na račun slabosti javnega zdravstva? Da ne govorimo seveda, da so najbolj veseli v takem sistemu, kot ga imamo mi zdaj, državnem dobavitelju. Vlada obljublja, da bo javno zdravstvo rešil zakon, ki naj bi jasno ločil javne zdravnike od zasebnikov, čeprav ga mnogi že vnaprej obsojajo na neuspeh. Predlagajo samo omejitve, ampak nobenega izboljšanja pogojev za delo, ne? Najprej pa, kje v tej spregi javnih bolnišnic, koncesionarjev, zasebnikov in zavarovalnic so bolniki? Jaz imam 77 let. Bogdana Herman je upokojena profesorica slavistike, iskriva sogovornica, ki življenje živi in sprejema v polnem, tudi tiste manj dobre stvari. To pomeni, da je občutek varnosti, ki je na stara leta vedno ogrožen, bil zame zelo pomemben, že takrat, ko še nisem bila stara. A predvsem zaradi negotovosti, ki se najbolj odraža skozi dolge, pogosto predolge čakalne vrste v javnih zavodih, se je odločila za eno od oblik dodatnega zavarovanja. Mesečni znesek je zdaj pri meni okrog 40 evrov. Za ta denar dobim veliko. Tudi to, da sem lahko na vrsti pri specialistu v enem tednu ali v 10 dneh. Ravno z obljubo o hitrem dostopu do specialista dodatne zavarovalnice nagovarjajo ljudi. Približno 4000 našim strankam vsak mesec uredimo, da pridejo v takojšnjo obravnavo k najboljšim specialistom. Poleg Vzajemne dodatna zdravstvena zavarovanja ponujajo Triglav in Sava Re, obe zavarovalnici sta v delni državni lasti. Slednja je leta 2020 kupila življenjsko zavarovalnico Vito, ki prav tako ponuja zavarovanja za specialistične preglede, nezgode in bolezni. Nihče iz teh zavarovalnic pred kamero ni želel pojasniti, kaj zavarovanec pri njih dobi za svoj denar. So nam pa v pisnih odgovorih poslali ponudbe. Enako še v 4 drugih zavarovalnicah. Kaj torej v praksi pomeni dodatno zavarovanje? Pri Vzajemni 45 let star zavarovanec na mesec plača okoli 30 evrov. V ceno so poleg specialističnih pregledov vključene tudi nekatere operacije in rehabilitacija, pojasnjuje Dimitrij Šulin. Primer, če bi rabila ortopeda, bi vam organizirali v parih dneh, kot tudi že naslednji dan. Če pa bi se recimo nekdo za operacijo raje recimo odločil v UKC Ljubljana, denimo, ne, z njimi pa nimate pogodbe. Ja. Kaj pa v takem primeru? Potem izplačate nadomestilo za ta poseg ali kako? Ne, to ne izplačamo. Pri Vzajemni vas torej, če imate njihovo dodatno zavarovanje, pošljejo v enega od svojih zdravstvenih centrov. V lasti imajo 4. Barsos, Aristotel v Krškem, Dentalni center Varuh zdravja in Center celostne oskrbe. Ravno zavarovalnice namreč že nekaj časa zaradi slabosti javnega gradijo svoj vzporedni zdravstveni sistem. Sava Re in Triglav obvladujeta največji zasebni zdravstveni center pri nas, ki je hkrati tudi koncesionar, to je Diagnostični center Bled. Ta ima poleg 3 enot diagnostičnega centra še kirurški sanatorij Rožna dolina, Kardial in še 6 drugih zdravstvenih centrov. 3 se bodo predvidoma leta 2028 selili pod isto streho v zasebno bolnišnico, ki bo zrasla v neposredni bližini Urisoče, od katerega je Diagnostični center Bled tudi kupil zemljišče. Gradbeno dovoljenje imajo, gradnja se bo začela v kratkem. Bolnišnica, za katero bodo po besedah direktorja Blejskega centra odšteli verjetno okrog 30 milijonov. Bo podvojila obstoječe kapacitete 3 centrov, obenem pa izkoristila podporne dejavnosti javnega Urisoče. Kar se tiče pranja perila, prehrane, lekarniške dejavnosti, farmacije. Njihov nekdanji direktor je zdaj pri vas. Vam to pomaga v teh dogovorih?
Ne, razen da poznamo situacijo v Uri Soča, kakšna naj bi bila, kakšna je. Pa ne gre za izkoriščanje, ne vem, nekih preteklih znanj in vez in poznanstv. Gre za razumski pristop in poslovno odločitev ene in druge ustanove. Gospa ministrica, gradnja prve zasebne bolnišnice tule v naši neposredni bližini se bo kmalu začela. Kako je možno, da bo tudi z javnim denarjem zrasla zasebna bolnišnica, ki bo še naprej upravljala tako samoplačniške kot tudi koncesijske storitve? Koncesionarji v našem sistemu, ki so po novem, veste, da Zakon o zdravstveni dejavnosti definira javno zdravstveno mrežo in koncesionarji so del javne zdravstvene mreže. Po drugi strani pa so koncesionarji zasebne gospodarske družbe, ki delujejo po pač principu neke profitabilnosti. In do sedaj, do tega zakona o zdravstveni dejavnosti, je koncesionarjem bil omogočen dobiček. Koalicija z amandmajem predlaga, da bi tudi koncesionarji presežke vlagali nazaj v prostor in opremo, pa v plače zaposlenih. Zdaj še vedno bodo s tem posodabljali svoje centre, ne svoje zasebne centre, ki praviloma z boljšim upravljanjem in samoplačniškimi storitvami ustvarjajo profite. Tako je. V bistvu presežki zdaj po novem grejo za investicije, za plače, za kritje materialnih stroškov in za usposabljanje in izobraževanje. Kako to, da ste pravzaprav besedilo novele oblikovali tako, da mnogi opozarjajo, da je že vnaprej obsojena na propad? Oziroma, kdo bo odgovarjal, če bo Ustavno sodišče tudi tokrat razveljavilo? Moramo vedeti, da prejšnje dvakrat, ko je bil ta zakon, oziroma ta člen v ustavni presoji, so bile okoliščine, zakaj je bil ta člen dan v ustavno presojo, nekoliko drugačne. Bomo videli, kaj bo, če bo ustavna presoja, pač bo o tem odločilo Ustavno sodišče. Preden nadaljujemo, poglejmo še, koliko denarja zavarovalnice obrnejo in kako denar kroži. Po podatkih Statističnega urada so leta 2023 zasebne zavarovalnice s prostovoljnim zdravstvenim zavarovanjem pobrale za 634 milijonov evrov, kar pomeni, da so največji delež k skupnemu znesku vseh obračunanih premij prispevale ravno premije iz prostovoljnega zdravstvenega zavarovanja in to več kot petino. Le v letu 2022 celo več, za kar četrtino jih je bilo ali v znesku za 655 milijonov evrov. Številke so naravnost enormne, kaj pa odškodnine? Leta 2022 jih je bilo za 621, v letu 2023 pa za 719 milijonov evrov. Z ukinitvijo dopolnilnega zavarovanja so zavarovalnice, kot ste videli, izgubile pomemben del posla. Vse so leta 2023 prikazale poslovanje z izgubo, zato so premije želele povišati za tretjino. Vlada jim je to preprečila, dopolnilno zavarovanje ukinila, a kaj imamo od tega zavarovanci, ki zdaj plačujemo obvezen zdravstveni prispevek? Ne prav veliko, ker je bil ukrep relativno nepomemben, odgovarja ekonomist Marko Jaklič. Jaz mislim, da bi še najlažje rešili, da bi tisto obvezno stopno, se pravi za tisto obvezno košarico, ki jo plačujemo po progresivni stopni, pač dvignali in bi bila zadeva rešena. Še en ukrep, ki ga mnogi vidijo kot nujnega, je jasna razmejitev javnega in zasebnega in to ne le v tem, kje zdravniki delajo, pač pa predvsem pri toku denarja. Poenostavljeno, če koncesionar iz plačanih storitev od zdravstvene zavarovalnice, od ZZZS torej, ustvari presežek, naj ga vrne nazaj v javni sistem. Cirka 80% se mi zdi, da je nekaj zadnja številka. 80% storitev upravite na koncesijo, Ja. Torej so plačane iz zdravstvene blagajne. Tako je. Ali mi ustvarimo iz ZZS-ja profit, drugi pač ne, je stvar organizacije dela. Ampak je pa dejstvo, da vi denarja, presežka, torej profita, ne vlagate nazaj v javni sistem. Ne, dejstvo je obratno. Ves denar, ves višek denarja, ki bo ustvarjen iz naslova profita in se kaže kot profit, se vrača v medicinsko opremo, v nove Pa v prostore. gradnjo nove bolnišnice, Pa v gradnjo nove bolnišnice. ne pa v krepitev javnega zdravstvenega sistema. V krepitev javnega zdravstvenega sistema zaradi tega, ker smo del javnega zdravstva, kadar govoriva o napotnici. Krepitev vaših centrov ste pa koncesionarji, drži. V krepitev naših centrov, kjer smo koncesionarji, popolnoma enaki kot katerakoli splošna bolnišnica v tej državi. Kaj na to pravi novi direktor Zavoda za zdravstveno zavarovanje? Generalen princip naj bi bil, da pač presežek
če je, ko je, se vlaga nazaj v osnovni biznis, iz katerega pač ta presežek izhaja. Ampak zdaj temu ni tako. Se pravi, to bi bil nek zdravorazumski pristop. Ljoljo stavi na modernizacijo. Predsednica upravnega odbora zavarovalnice in sindikalistka Irena Ilešič-Čujovič to pozdravlja, a meni tudi, da bi bilo treba najprej okrepiti nadzor. Seveda strokovnega nadzora Zavod za zdravstveno zavarovanje ne more upravljati, ampak en del vsebinskega, torej katera storitev je bila upravljena za tisto, kar je zaračunano, pa lahko. Lani so Vzajemni z dodatnimi zavarovanji pobrali 22 milijonov evrov. S tem denarjem, kot rečeno, plačujejo storitve, denar pa v sistemu, v katerem bogatijo zasebniki, takole kroži. Zasebna zavarovalnica zasebnemu zdravstvenemu centru ponudi, da mu bo pošiljala bolnike in plačevala storitve, a da v zameno pričakuje provizijo. Če denimo zavarovalnica bolnika na račun dodatnega zavarovanja pošlje na kolonoskopijo, ta po ceniku zasebnika stane 200 evrov. Ta strošek plača zavarovalnica, 5 do 10% od tega zneska pa zasebnik zavarovalnici vrne. Zakaj zdravstvene zavarovalnice dobičkov ne vračate nazaj v zdravstvo? Zato, da bi imeli boljši javni zdravstveni sistem? V bistvu vse presežke, če jih imamo, je pa res, da nam stroški zdaj močno rastejo. Dejansko so premije, ki jih trenutno nekako obsegajo ti produkti dodatnih zdravstvenih zavarovanj, so mislim, da bom kar rekel, v nadaljevanju ne bo taka premija. Ampak bo višja. Ampak bo višja. Medicinska inflacija je tukaj, zdravstvene storitve močno rastejo. In ravno zato novina svari, da dodatna zavarovanja na dolgi rok ne pijejo vode. Obljube o dostopu do specialista v nekaj dneh bodo kmalu čisto zavajanje, pravi. Pacient pride prej na vrsto za stopnjo nujnosti zelo hitro kot samoplačnik. No, zasebnim zavarovalnicam seveda gredo na roke predvsem dolge, pogosto predolge čakalne dobe. Zdaj z novelo zakona jih boste skušali skrajšati s prepovedjo dela zdravnikom, ki so del državnega sistema pri zasebnikih. Mnogi vam to očitajo, da ste se pravzaprav potegnili nazaj. Kaj odgovarjate? Kot prvo, je delo drugje dovoljeno takrat, ko zdravnik najprej opravi svoje delo v matični ustanovi. Koncesionarjev imamo veliko v Sloveniji, opravljajo pomemben del zdravstvenih storitev in tako se nam je zdela v bistvu najboljša rešitev v obstoječem sistemu, da ga nadgradimo na tak način. Kdo pa bo nadziral, ali zdravnik iz javnega pri koncesionarju opravlja koncesijske ali morda tudi samoplačniške storitve, ker ravno za to gre, ne? To smo pokazali, da je zasebnik pogosto hkrati tudi koncesionar. Zdravstveni inšpektorat. V zadnjem delu Fokusa pa še, zakaj se krepi občutek, da gre vse le še navzdol. Fajdigova ambulanta. Pro bono ambulanta v Kranju je ena od 6 ordinacij v državi za bolnike brez kakršnega koli zavarovanja. Ja, gospa, kar pridite, drži, do 7 smo tle, ja? Pridite. Vodijo upokojena družinska zdravnica Anda Prdan, ki ob stiku z ljudmi brez zavarovanja, to niso le brezdomci, pač pa zaradi uvoza delovne sile pretežno tujci, žalostjo opazuje, kako se zdravstveni sistem spreminja. Težko mi je. Malo mi, ko to gledam, zato ker se bojim, da bo šlo na slabše. Fajdigova ambulanta deluje na humanitarni pogon. Prostori, ki so v lasti Kranjskega zdravstvenega doma, so zastonj. Zdravila prav tako dobijo, enako medicinske pripomočke. Denar za zdravstvo opozarja kupni, zato se boji, da bo več ljudi, ki bo mogel, zato da ne bo predolg časa čakal na neko preiskavo, res mogel jeti samoplačniško. Javni zdravstveni sistem, ki si ga želimo obdržati in izboljšati, se sooča z vse hujšimi preizkušnjami. Rešitve aktualne in preteklih vlad pa, vsaj tako se zdi, populistične, nepremišljene, neučinkovite. Dober primer tega je energetska obnova naše največje bolnišnice. Ta naj bi skupaj z obnovo glavne stavbe po prvotnih načrtih stala 107 milijonov evrov. 2 aneksa kasneje se je cena že podražila za dobrih 18 milijonov. No, povečali oziroma podaljšali so se tudi roki izgradnje. Po prvotnih načrtih naj bi glavno stavbo obnovili do konca leta 2026. Zdaj se je ta letnica pomaknila že v 2028.
Zaradi vsega naštetega in tudi zaradi dejstva, da se po Evropi novi klinični centri gradijo na vsakih 50 let, se vse več ljudi vse glasneje sprašuje, ali je obnova naše največje bolnišnice sploh smiselna in smotrna. Morda ne najpomembnejši, zagotovo pa omembe vreden je tudi občutek ljudi, ki stopajo po hodnikih naše največje bolnišnice. Bogdana Herman ga je opisala takole. Tam je toliko neurejenosti. Govorim o čakalnicah v kleteh, nad glavo tečejo različne cevi, zraka ni, svetlobe ni. O tem govorim z žalostjo. UKC Ljubljana, gospa ministrica, prejšnji teden ste hodili po njegovih hodnikih. Zakaj obnova naše največje bolnišnice in ne nov UKC? Na to je stroka že večkrat opozorila, češ da moderne evropske države nove klinične centre gradijo vsakih 50 let. Pa vemo, koliko je stara naša največja bolnišnica. Ja, zdaj, gledajte, odločitev o prenovi Univerzitetnega kliničnega centra je seveda bila sprejeta pred našo vlado. Univerzitetni klinični center je v centru mesta. V veliko državah so univerzitetni centri v centru mesta. Ja, v veliko državah pa tudi ne? So pa tudi na obrobju. Ja, res je, ampak glede na to, da smo tako dolgo čakali z prenovo, z izgradnjo novega papiterija, tudi verjetno kar nekaj časa, bi v mestnem času tako ali tako morali iti v obnovo, ker pač Univerzitetni klinični center potrebuje prenovo prostorov in potrebuje novo opremo. Hvala lepa, gospa ministrica. Hvala vam.